pozdravljeni. Prazniki so običajno dnevi, ki so posvečeni kakšnemu posebnemu dogodku, pomembnemu spominu nam. Nekako se pričakuje, da nas prazniki povezujejo. Evropa oziroma Evropska unija ima dva praznika. Prvi je Dan Evrope, povezan z obletnico Schumannove deklaracije, sopada pa tudi z dnevom zmage. Drug praznik pa je 23. avgusta, dan spomina na žrtve vseh totalitarnih režimov. Leta 2009 je namreč Evropski parlament določil, da se ta dan, torej obletnica podpisa pogodba Ribbentrop-Molotov, v Evropski uniji praznuje kot Evropski dan spomina na žrtve vseh totalitarističnih režimov. Ampak videti je, da se praznik ni povsod prijel. Med pobudniki so bili predvladujoče, predvsem predstavniki iz vzhodne Evrope, tudi izhajajoče iz nekih pozno iz 80-ih let, nekih praznovanj oziroma protestov proti omenjenemu dogodku. Seveda, bili pa so tudi prostor interesne sfere Sovjetske zveze po drugi svetovni vojni in pa prisotnosti Rdeče armade. V resoluciji se recimo omenjata samo nacizem in stalinizem, ne pa kakšni drugi totalitarizmi, ki jih je bilo kar nekaj v Evropi, recimo frankizem v Španiji, pa Salazarjev režim, pa morda tudi grška hunta ali še kje. Torej, ne gre za nekaj, gre za pravzaprav neko pozabljanje določenih elementov. Danes bomo pogovarjali se o tem, kako o teh tem, predvsem pa slednjem, 23. avgustu, njenem tem prazniku, razmišljajo zgodovinopisje, antropologija, kako se na to odzivajo mediji. Stališče zgodovinopisje je seveda dogajanje, kakršnemu smo priča okoli praznovanja 23. avgusta, nerodno vsaj z tega razloga, da seveda zgodovinopisje ne jemlje nek dogodek kot neko točko, ki sama kroži po vesolju, ampak so seveda tu zadaj vzroki, ki so pripeljali do nekega dogodka. In med temi recimo ni zgolj torej ta 23. avgust, ampak so seveda tudi še kakšne druge pogodbe, ki so pred tem, pa so v njih čisto lepo sodelovali tudi zahodne demokracije. V pogovoru bomo o torej tem, predvsem tem prazniku govorili z dr. Svetlano Slapšak, dr. Marto Virginela, dr. Borisom Vezekom in dr. Božom Repetom. Pogovarjal se bom dr. Bojan Balkovec. Začnimo morda s tem dejstvom, da so precejšnji del 20. stoletja v Evropi v mnogih državah bili na oblasti totalitarni režimi. Seveda so imeli tudi ti totalitaristični režimi, pa ideologije, ne? Seveda nek svoj izvor. Kljub semu se da pojasniti, odkot so torej, vsaj seveda grobo, ne? Odkot so zdaj torej ti izvori in pa kakšne so bile značilnosti teh ideologij in pa režimov. Pa bi morda začela Marta? Torej, nedvomno lahko vzroke, korenine totalitarizmov iščemo ob koncu 19. stoletja v nacionalizaciji evropske množice in tudi v kontradikcijah kapitalističnega sistema, ki so ga obvladovale v glavnem liberalne elite, maloštevilni, ki so glede pravic, ki jih je imelo prebivalstvo, bili izredno, če uporabim tak izraz, ozkosrčni. Dobro vemo v bistvu, kako so poskušali ohranjati ekonomski socialni primat. Prva svetovna vojna je nedvomno bila veliki vzvod totalitarizmov, ki so se začeli širiti v Evropi v 20-ih, 30-ih letih. Prelomni dogodek, ki je seveda zaznamoval milijone Evropejcev in Evropejk, in če sledimo samo vzponu totalitarizma v Italiji, lahko zelo detaljno vidimo, kakšen je bil proces. Proces seveda obupa razočaranosti, ki je sledila kljub samo vojni zmagi, želja po močni politični osebnosti, ki bi magično razrešila vse socialne, družbene, ekonomske kontradikcije in ki bi dejansko Italiji povrnila nek primat, ki naj bi ga izgubila v prvi svetovni vojni. Nedavno je italijanski pisatelj oziroma filozof Scurati
zelo dobro, literarno sicer, ampak na zgodovinskih dejstvih utemeljeno napisal delo veliki vodja M. Mussolini. In ta knjiga nas, mislim, tudi širšo publiko zelo dobro seznani z rabo nasilja, ki je v sami, v sami srži totalitarizma in fašistične ideologije in ki je bila ključna pri vzponu Mussolinija in ne nazadnje tudi pri zgledu, ki ga je, torej ki ga je Mussolini dajal drugim pobudnikom totalitarnih ideologij oziroma, če pač pogledamo zlasti, reka na njegov, kako je bil pomemben njegov vzor za vzpon nacizma v Nemčiji. Mogoče, Božo, pa pravzaprav totalitarizmi niso značilni samo, seveda vsem nam najprej prideta na misli Italija pa Nemčija, ampak sej te, to se je razpaslo pravzaprav kar po velikem delu evropske celine, pa ne nujno po tudi z ekonomsko zelo razvitih država, ne, tudi na kakšnih periferijah se te stvari pojavljajo. Torej, mora biti čekaj več zadaj za tem. Ne. Italijani dobro razumemo ta problem, pa pri Nemcih isti približno vzrok, torej ta poraz pa prva svetovna vojna, pa ta travma velikosti in nevelikosti, ampak pri nekih manjših narodih pa te travme recimo ni, ne? No, če pogledamo zemljevide Evrope v 30-ih letih, vidimo, da pravzaprav praktično ni neke demokratične države. Ne. Demokratična je Francija pogojno, dokler vlada ljudska fronta. Ne. Ljudske fronte so pač nek neuspešen odgovor na izziv teh različnih totalitarizmov, ki se pojavljajo. Nekaj demokracije v skandinavskih državah in v Veliki Britaniji, seveda s temi kriteriji, ki jih je pravzaprav omenila že Marta. Ne, tukaj gre za imperialne sile, gre za rasistične teorije. Tudi Nemčija je črpala iz angleške izkušnje in iz ameriške. Njihov problem je bil pač v tem, da Judje so bili bolj izobraženi, so bili elita nemške družbe, ne pa recimo tako kot črnci v ZDA. Ne. Drugače pa je tukaj pogled zahodnih držav zelo podoben in tudi na periferiji seveda. Vsi ti različni fašizmi, avtokratski režimi, diktature od Pilsudskega na Poljskem do kralja Aleksandra, če hočete in tako naprej, so nedemokratični. Ne. Tako da vprašanje demokracije v 30-ih letih je v bistvu kaže na to, da so te liberalne demokracije pravzaprav izgubile. Ne, niso znale odgovoriti na izzive krize. In iz tega izhaja ena pravzaprav ključna zadeva, ki je povezana tudi s tvojim izhodiščem. Namreč te liberalne države so bile, ali liberalni sistemi, ali liberalne stranke, so bile pripravljene storiti karkoli, da bi obdržale to pozicijo, o kateri je govorila Marta, in so zato paktirale tudi s fašizmom in nacizmom. Ne. Seveda so bili nekateri prepričani, da je to neka prehodna faza in da bodo z njim opravili, ampak jih je enostavno prerasel. Ne. Se pravi, če poenostavim, liberalci so vedno pripeljali fašizem na oblast. Nikoli ne pride sam. Ne. Ne, nikoli ni dovolj močan. Tudi Hitler ni bil dovolj močan na začetku. In zato iz te filozofije je potem izšel tudi Münchenski sporazum, ki si ga omenil, ki je v bistvu v resnici začetek druge svetovne vojne. Ne, ker so dali po Münchenskem sporazumu so dali Češko-Slovaško, ne, Hitlerju, ne, v Avstriji se je zgodil Anschluss in tako naprej. Ne. Tukaj bi omenil en zanimiv primer, ki je popolnoma zamolčan. Ne. Münchenskemu sporazumu je sledila neke vrste Dunajska pogodba, dogovor na Dunaju, po katerem je Poljska dobila Češko Šlezijo. Ne, se pravi, Poljska je bila ravno tako okupator in potem se je zgodilo isto, kar je ona počela drugim, pa tudi sicer je imela imperialne ambicije v Srednji Evropi. Ne. In iz te kupčije je potem to naslednji, posledica tega je bil šele ta Ribbentrop-Molotov, ki se tukaj omenja. Ne. Sovjetska zveza je pravzaprav ravnala, lahko rečemo, geostrateško pametno. Ne. Oni so se dogovorili s Hitlerjem,
ker je bil računica Zahoda, je bila, da se bosta Hitler in Stalin med sabo požrla, ne? Zahod bo pa brez kakršnekoli udeležbe v tem zmagovalec. Stalin je pa s tem prvič odložil vojno, drugič je z delitvijo Poljske, puščam ob strani moralna vprašanja, ne? Si je zagotovil 200-metrski obrambni pas, ne? In seveda s tem je v bistvu nastopil proti tej zahodni politiki. In to je bistvo tega. Ne? In o resolucijah, o teh praznikih pa morda nekaj kasneje, kako je do tega sploh prišlo. Ne? Zakaj smo danes pri taki reviziji zgodovine in v posameznih državah in na ravni Evropske unije, kot so. Ne? Najprej še drugi kolegi nekaj rečejo, pa bomo morda potem prišli spet do tega. Morda gospa Slapšak, Marta je omenila idejo, željo po nekem vodji. Odkud to v ljudeh, da si želijo nekega močnega vodjo? Ja, da bi na njega preložili odgovornost, to je prvo. Ne? In da bi tudi v liku vodje pravzaprav izživljali svoje fantazme. In to je naravno stanje, ki se zmeraj ponovi v kakšnem koli sistemu. Jaz bi samo dodala nekaj zanimivega in to je, da je z Münchenskim sporazumom pravzaprav uničena morda najbolj liberalna država v Evropi in v tem trenutku in to je Češko-Slovaška, ki je bila industrijska moč, ki je imela industrijsko moč in obenem izjemno liberalno vlado. Torej, drugi primer, ki tudi vnaša nijanse, je to, da je fašistična Italija leta 40 napadla fašistično Grčijo, katero je vodil pravzaprav diktator, parafašistični diktator Metaksas. In je parafašistična Grčija odgovorila z domoljubljem in neverjetnim pogumom in je zmagala v tej vojni, čeprav je ta vojska bila veliko, veliko slabša. Torej, nijanse so tukaj in zaradi tega je seveda osnovno vprašanje izbiranja praznika po drugi svetovni vojni oziroma v današnji Evropi, ne samo revizija zgodovine, ampak popolna ignoranca procesov, ki so se dogajali med vojno in po vojni, pojem zavezništva je popolnoma propadel, pozabljena je hladna vojna in vse ostalo. Torej, je skrajni trenutek, da se tukaj morda naredi neka inicijativa, da se zadeve malce nijansirajo, kar je očitno ta praznik 23. avgusta nekakšen kolač za postsocialistične države, ki vse v tem trenutku drsijo v smeri neke oblike diktature oziroma parafašizma, bi rekli. In če lahko takoj dam svoj predlog, moj predlog za praznik Evrope proti totalitarizmu je 3. julij leta 1936, ko je Štefan Lux, drugače slovaški jud, stopil v Ligo narodov, razdelil letak o nevarnosti nemškega nacizma. To je dovolj dobro poznal, ker je živel v Nemčiji, pisal v nemščini, bil je filmski režiser, naredil je prvi film o antisemitizmu, ki je seveda uničen. Bil je režiser, pisatelj, pesnik in še mnogo drugega. In je v centru Lige narodov se je ubil. Ustrelil se je. S besedami se vedenje ku, to je zadnji udarec. Štefana Luxa praktično nihče ne pozna. Edino je Kosta Gavra so svojem filmu Amen 2002. leta to epizodo dal na začetek filma. Torej, je nekaj dogodkov, ki bi lahko Evropejcem res dali idejo o tem, kako Evropa lahko ne pa zmeraj odgovarja na fašizem in nacizem in na druge totalitarizme. Ampak seveda rezultat druge svetovne vojne enostavno pobija to idejo o vseh totalitarizmih. Govorimo o žrtvah, govorimo o zavezništvu, govorimo o vsemu, kar se je zgodilo med recimo 43 in 45 letom. Tule bom sicer eno vprašanje, pod vprašanje postavil še gospodu Vezjo, ampak tale istočnica o žrtvah bo potem za naslednji sklop lahko zelo dobra. Mediji so vedno ključna zadeva. Ne? Zagotovo so bili tudi takrat, ne? Ampak so imeli morda takrat tudi takšno moč, kot imajo mediji danes?
Torej, če vprašate mene, imajo mediji seveda vedno večjo moč. Ne? Jaz mislim, da živimo v svetu medijskih konstrukcij realnosti. Ne? Ne samo družbenih konstrukcij, kot je rekel Lukman, ampak v glavnem gledamo na ta svet, na ta realnost skozi medijska očala. Mediji se seveda množijo, vedno več jih je, tukaj so socialna omrežja, tukaj je splet in tako dalje. Tako da absolutno mislim, da danes pravzaprav ni mogoče misliti tega sveta in družbenega dogajanja mimo tega, da analiziramo medije. Skozi medije šele vidimo, kako se, bi rekel, realnost, tudi zgodovinska, konstruira in rekonstruira. Ne. Zdaj, v zvezi s samim tem vprašanjem, lahko predvsem govorim o domači situaciji. Jaz mislim seveda, da je medijska konstrukcija, bi rekel, razprave o treh totalitarizmih zmanipulirana, ne? Da je potrebno vedeti v prvi vrsti, recimo, da slovenski mediji po moji presoji niso zmožni neke avtonomizacije od politike. Želim povedati, da bi rekel, vedno v analizi medijev naletimo na to, da pravzaprav razmišljajo tako, kot politika razmišlja, da temu sledijo. Ne. In eden od elementov, recimo, predvsem slovenskih medijev v tej razpravi je gotovo ta zgodba ali pa ta želja, politična želja, da se totalitarizme izenačuje. Ne. Da se mi zdi, da v slovenskih medijih nekako ne najdemo, bi rekel, te avtonomije od politike, da so nekako vedno znova žrtev, ne, politične naracije, sprej tega imputiranega diskurza, ki ga vodi, diktira, oblikuje politika. In da s tem zvezi, mislim, da lahko dovolj suvereno trdimo, da ves čas nasedajo, ne, političnim, strankarskim manipulacijam, da je ta zgodba okoli treh totalitarizmov dejansko postala neka ideološka zgodba, po eni strani zgodba izenačevanja, ne, vseh treh totalitarizmov, v drugem koraku pa nekih recimo bolj specialnih, že skoraj da propagandnih dejanj, o katerih se potem pogovarjamo. Ne, bom recimo čisto konkretno rekel, mislim, da to ni samo slovenska posebnost, se pravi, zgodba o treh totalitarizmih in njihovem izenačevanju bolj ali manj vedno končuje recimo v tej skriti intenci, ki je v tem, da bi se izvedla lustracija. Se pravi, ta korak razprave vedno ni, torej nikoli ni samo zadovoljen s tem, da bi recimo totalitarizme izenačili, ne, ampak si v ozadju recimo želi neke politične zlorabe, nekega maščevanja, neke ilustracije. Ne. To je pravzaprav neka tiha intenca politike in potem se seveda tudi medije o tem pogovarjajo. Gospa Slapšak je že prej omenila žrtve, ne, vojne. Ne. Naštevanje različnih totalitarizmov seveda ni problem. Dejstvo pa je seveda nerodno dejstvo, ne, da ta resolucija Evropskega parlamenta omenja zgolj nacizem in komunizem. Ne. Dobi se občutek, da se pravzaprav vse skupaj zreducira na, v smislu enačenja zgolj na to, da so pač oboji ubijali. Ne. Ali ima to kakšen vpliv recimo na dejstvo, da so te danje skrajno desne ideje v moderniziranih oblikah pravzaprav vedno bolj prisotne tudi v aktualnem evropskem prostoru, da pravzaprav v 70-ih letih ni prišlo do kakšnih transformacij, ne, ampak je samo ponavljanje istih vzorcev. Bojan, jaz bi morala še nekaj reči v zvezi s tistim prvim vprašanjem, če boš dodal, in to je v bistvu vredno poudariti tudi strah pred bolševizmom, ki se je oprijel, bom rekla, vsaj zahodne Evrope in delno centralne Evrope po revoluciji v Rusiji oziroma v Sovjetski zvezi. In ta strah je dansko potem oblikoval tisto državljansko vojno, ki jo Traverso imenuje kot dolga državljanska vojna, ki se začenja že pred prvo svetovno vojno in traja potem vse do 50-ih let. Gre za koncept, ki seveda ga lahko sprejmemo ali ne, ampak ki nam pomaga misliti,
to vzporedno nasilje, ki se oblikuje in ki ima seveda po svoje nek cilj prenove, ne, in radikalne spremembe družbe. Ne. Zdaj, to je seveda neka paradigma, ki nam lahko pomaga misliti ta konflikt, ampak daleč od tega, da bi nas tudi lahko vodila pri nekem kompleksnem oziroma bolj kompleksnem razmišljanju o tem. No, in če pogledamo seveda odnos, ki se je vzpostavil, jaz mislim, da treba tu postaviti neko veliko ločnico med zahodno in vzhodno Evropo, čeprav seveda po letu 89 imamo tudi v zahodni Evropi politične elite, ki so se prilagodile tej naraciji o, bom rekla, zločinskih komunistih in dokaj, bom rekla, skratka, neko črni-beli interpretaciji preteklosti. Ampak vendarle, ne, zdaj, če pomislimo Španija, Portugalska, ne nazadnje tudi Francija in dokler je bila Velika Britanija v Evropski uniji, to so države, ki niso pripravljene povsem sprejeti te naracije, ki pa je bila, lahko, ki je bila sprejeta v Bruslju in ki nam nekako, ki je nastala z neke domene, mislim, da bo potem Božo o tem več povedal, ne, med sprejetjem holokausta kot tistega ključnega zla, ki ga mora sprejeti vzhodna Evropa, da postane del te nove evropske skupnosti, nove evropske družine, ne, zameno seveda pa priznanje, da je komunizem bil tisti totalitarni režim, ki je enostavno zaslužnil celotno vzhodno Evropo. Znotraj te paradigme seveda so nastale te naracije, ki se širijo v medijih, ki se širijo tudi v kurikulumih, šolskih kurikulumih in ki poenostavljajo seveda to povojno zgodovino, kajti zahodna Evropa seveda ne more sprejeti te vzhodne paradigme, ker če pogledamo seveda na same nekatere očete Evropske unije, od Artura Spinellija do drugih, če pogledamo seveda na vlogo, ki jo je odigrala italijanska komunistična partija v italijanskem političnem življenju, ali če pogledamo seveda na vlogo komunistične partije v Španiji in na Portugalskem, vemo, da so te stranke bile nosilke demokracije. In tega seveda se ne da kar tako sprevračati, kar se pa dogaja seveda v politični kulturi vzhodne Evrope, kjer je ta problem čiste genealogije veliko močnejši in kjer to očiščenje biografij je seveda zelo težje izvedljivo. Ne? Kot pravi mađarski pisatelj v družbi, kjer se vsi poznamo, ne? Očistiti svojo politično biografijo zahteva velik napor in to lahko v slovenski družbi opazujemo od blizu, ko bivši komunisti postajajo seveda veliki zagovorniki demokracije in dejansko veliki preganjavci nekdanjih komunistov. Ne? Tu pač stopamo, že bom rekla, na tla, lahko rečemo neke, moramo se že ukvarjati z nekimi psihoanalitičnimi kategorijami, ker drugače so ti pojavi težko razumljivi. Ja, če dodam, tukaj smo odprli celo vrsto vprašanj. Najprej glede tega razlikovanja med totalitarizmi. Ne. Seveda bi v tem lahko imel neskončno razpravo, ampak vsi vemo, prvič, če izhajamo iz aktualne situacije, da komunizem ne predstavlja nobene nevarnosti, ne, danes v Evropi. Medtem, ko jo fašizem predstavlja, ne, to je ena od ključnih razlik za aktualno situacijo. Druga ključna razlika je v tem, da fašizem in nacizem temeljita na rasnih teorijah, na genocidu. Ne. Seveda ga je izvajal tudi Stalin v taki in drugačni obliki, ampak to ni bila načrtna politika, ki bi izhajala iz več vrednosti nekih ras. Ne. Je pa seveda milijon drugih razlik tudi še, da tako rečem. Ne. Kar zadeva žrtve, je seveda treba vedeti nekaj. Tukaj se meša dve stvari. Meša se žrtve
teh obračunov, bodi si nacističnih ali stalinističnih, znotraj svoje države, ne, in meša se drugo svetovno vojno, ki jo je dobila protifašistična koalicija, torej Sovjetska zveza in zahodne države. In nobenega dvoma ni, kdo je nosil glavno težo vojne v Evropi. Ne. Nemčija je imela 80% izgub na vzhodni fronti. Tam je bil nacistični rajh zlomljen. Sovjetska zveza je imela 27 milijonov mrtvih. Ne. Velika Britanija in ZDA skupaj v Evropi 500 tisoč. Ne, to so ta razmerja, ki povedo vse, kdo je zmagal. Da smete pa situacijo, ko Auschwitz, ki so ga osvobodile sovjetske enote, ne, obeležujejo tako, da Rusija sploh ni zraven, je pa zraven Nemčija, ki je to ustvarila. Ne. Se pravi, ta protifašizem, o katerem je govorila Svetlana, na katerem je bil utemeljen povojni svet, ne, in ki v bistvu v mednarodnih odnosih še vedno funkcionira. Če pogledate zgradbo Združenih narodov, je to povojna ureditev, ne, z pač pravico do veta, z državami zmagovalkami, ne, v varnostnem svetu in tako naprej. Ne. Drug problem, tukaj je naš evropski problem, kako je do tega prišlo. Ta zgodba se je začela točno s tem, z vključitvijo teh vzhodnoevropskih držav in z njihovimi travmami, ki so jih prinesle. Ne. Zato so se tudi na vse načine upirale in se še vedno upirajo temu, da bi bil holokaust nekako nad vsemi drugimi zločini. Ne. Ta proces je začel tam v letih 2004-2005 in traja do danes. Ne. In tukaj so nekako trije procesi. En proces so te seveda razne obeležitve, prazniki oziroma ta praznik, ne, ki sedaj potekajo brez ene od sil, in to nosilne sile protifašistične koalicije, zlasti v Evropi. Drugo so razne resolucije, ki jih je cela vrsta. Ne. Ampak dve sta pomembni. Ena je iz leta 2009 in ena je iz 2019. In pri tej drugi je treba povedati, da so jo podprli tudi liberalci v Evropskem parlamentu in socialdemokrati, tudi Tanja Fajon, ne, samo Milan Brglez se je zdržal. To si velja zapomniti tudi za volitve. Tisti, ki bodo prebrali to resolucijo, bodo videli, kakšen spač. To, kar je bistveno pri resolucijah, ne, govoril bom o dveh. Ta iz leta 2009 in potem iz leta 2019, ki so jo podprle tudi leve stranke in liberalne stranke. Ne. Torej, v čem je problem? Ne. Recimo ti dve resolucije, sploh tista iz 2009, ki je nekaka osnova, govorijo, so izrazito protislovne. Ne. Po eni strani poudarjajo, da zgodovinskih dejstev ni mogoče razlagati povsem objektivno, da objektivna zgodovinska poročila ne obstajajo, da noben politični organ ali politična stranka nima izključne pravice do razlage zgodovine, ker ti organi in stranke ne morejo trditi, da so objektivni, da se uradnih političnih razlag zgodovinskih dejstev ne bi smelo vsiljevati z večinskimi odločitvami v parlamentih, ker parlament ne more sprejemati zakonodaje za preteklost in podobno. No, po drugi strani pa postavlja ključno trditev in to je tukaj bistveno, da Evropa, citiram, da Evropa ne bo združena, če ne bo sposobna oblikovati enotnega pogleda na svojo zgodovino. In enotni pogled na svojo zgodovino so pa sedaj te resolucije. Se pravi, v popolnem nasprotju s tem, kar naj bi bila intencija. In potem to države različno vzamejo za izhodišče in seveda to obeležujejo, s tem delajo po nekem samopostrežnem principu, nekateri dajo celo lastno zakonodajo. No, se pravi, tisto, kar so vzhodnoevropske države izvozile in je bila kompenzacija za marsikaj, ne, kar je Zahod dobil na vzhodu, se potem vrne nazaj in oni se sklicujejo na Evropsko unijo. In če izhajamo iz tega, da niso vsi ti evropski problemi, ki vemo,
ki zadevajo in demokracijo, in vprašanje birokracije in milijon drugih, da to niso ključni problemi, ampak da je ključni problem Evrope v bistvu odnos do preteklosti, potem je človek lahko seveda samo nekako pride do zaključka, da ta Evropa pa res nima prihodnosti, če je zdaj to tisto bistveno, ne? Okrog česar se moramo vrteti. Torej je vtis, ne, da je Zahodna Evropa ta praznik bolj ali manj prepustila v Vzhodni Evropi, tam so ga pa pregnetli od praznik obsojanja komunizma, pravilen ali sem jaz zmotil? Ja, točno tako je. Ne. Ta diskusija se je začela tam v letih 2004-2005 z razpravo o simbolih. Ne, ali naj se nacistična svastika prepove ali ne in tako naprej. Ne. To je spet imelo neko svojo zgodbo, morda se nekateri spomnite, ko je pač ta angleški princ ne, na neki zabavi hodil v nacistični uniformi. Takoj, ko se je začela ta razprava, je preskočila na rdečo zvezdo kot totalitarni simbol in to je bilo izhodišče potem za vse te razprave in tudi za razne resolucije, ne, ki so se tukaj potem začele odvijati, ne, dokler ni prišlo, dokler te vzhodnoevropske države niso pravzaprav na nek način izsilile tega skonstruiranega praznika, ne, kar je res katastrofa, da imate vi v Evropski uniji samo dva praznika in eden od teh je izrazit politični konstrukt. Gospod Slapšak, Božo je zdaj omenil problem rdeče zvezde. Pustimo zdaj smešno, situacijo, da je rdeča zvezda tudi na Heinekenovih pivih, ampak simboli so seveda vedno problem. Ne? Zdaj ni problem samo zvezda pa svastika. Tako da simboli se je vedno treba ukvarjati najbrž z določenim občutkom. Ja, seveda, problem simboli je ta, da zmeraj simbolizirajo teritorijalne pretenzije. To je osnovni problem. In seveda vsa simbolika nacizma in posebej italijanskega fašizma je pravzaprav nekakšen jus primi posidentis, ki pač mora imeti preteklost, slavno rimsko preteklost, slavno arijevsko preteklost in seveda v nemškem primeru tudi apropriacijo antične grške preteklosti. Vse je to označeno simbolija, ne? In simboli točno povedo, če hočete te pretenzije. Drugi problem, ki ga jaz vidim, je, kar se simbolov tiče, to, da uporaba simbolov popolnoma pozablja zgodovino simbolov, kar je morda tudi dobro. Kar je pravzaprav nepotrebno, da se spomnimo, kaj so vse pomenili. Ampak nasprotno je igra simboli, je posebej pomembna danes v pretežno vizualnem svetu. Ne pozabi, da je obdobje največjih totalitarizmov, nacizma in fašizma bilo v obdobju radija in da je film sodeloval v tem. Danes pa imamo predvsem podobe in s podobami seveda je veliko teže sploh misliti simbole drugače kot na izjemno primitivan enonivojski način. Druga stvar, ki bi jo posebej morda počrtala, ne v zvezi simboli, ampak v zvezi pozicijo različnih totalitarizmov, je, naj se spomnimo Jalte. Na Jalti so zavezniki veselo razdelili Evropo, barantali, se dogovarjali brez kakšne koli zveze s tem, kar je bila realnost. Realnost pa je bila, da ste najmočnejši uporniški vojski bili jugoslovanska in grška. Vojski, pravi vojski, formirani v drugi svetovni vojni in seveda je razdelitev šla tako, da je Jugoslavija pač pripadla Stalinu, a ne, Grčija pa Zahodu. Kar je pomenilo to, da se Jugoslavija pač predaja enem totalitarizmu, v Grčiji je pa prevladoval drugi totalitarizm, monarhistično, policijski, militaristični, ki je pravzaprav ostal vse do 74. leta, zelo malo let demokracije, parlamentarne demokracije v povojni zgodovini Grčije in divjaštvo, ki so si ga privoščili Britanci po koncu državljanske vojne, grozljivo, pravo balkansko divjaštvo, ni nobene razlike. Torej, kar se tega tiče, je res zavezniki so se obnašali kot
moč in sla in niso dovolili nobene samo opredelitve. In v tem smislu edina zadeva, ki je bila zanimiva, kar se tiče recimo druženja narodov in nasploh mednarodnega sodelovanja, je bilo gibanje neuvrščenih, ki smo ga popolno pozabili, ker je bilo formalno. Kar ni bilo, Bog ve kako učinkovito, ampak je bila neka tendenca, da se končno te meje ideološke, te, če hočete tudi simbolne meje med kulturami, nekako skupaj sporazumajo zunaj kolonialnih okvirov, tisto, kar je najbolj pomembno. Jaz bi, kar se tiče simbolov in zlorabe, posebej zlorabe žrtev, rekla še to, imamo ta primer, ki je zelo, zelo pekoč, ki je najnovejši in to je tista izjava Janševa o Srebrenici. Namreč tukaj se vidi ne samo popolna deplasiranost, popolna zloraba žrtev za domače, osko, lokalne cilje, ampak tudi, če hočete, popolnoma jasen prezir žrtev, minimiziranje žrtev, namreč naj bi Srebrenica bila posledica komunističnih dejanj. Tako nekako gre ta izjava, ki je monstruozna pravzaprav. Ker v tej izjavi imate vse, prezir srebreniških žrtev, izkoriščanje groznega genocida, izrazitega genocida v Evropi po vojni in zloraba antikomunizma oziroma uporaba antikomunizma. Na isti način vidimo v Janševih medijih zlorabo judov. In pravzaprav prikriti antisemitizem, ki se vedno obnavlja, ker veliko avtorjev je izrazito antisemitistično orientirano in potem pa ta antisemitizem se nadopolnjuje s to patetično idejo zaščitimo jude, dajmo stavbo, ki jim pripada in ostala, ne ostala folklora. Torej ta mešanica lokalnih interesov in tako imenovanih velikih idej je katastrofalna in izrazito neevropska, kar se danes posebej jasno vidi. Gospa Slapšak je zdaj v bistvu lepo začela z odgovarjanjem že pravzaprav na moje naslednje vprašanje, ampak mogoče kljub samo še da ga povem. Ne? V Sloveniji je videti, da je praznik bolj ali manj pravzaprav predmet interesa desnega političnega pola, ne? Ki pa seveda govori predvsem o žrtvah komunizma. Ne? Bolj ali manj pa se pozabi na žrtve nacizma ali fašizma. Kot je že gospa povedala, je en od viškov seveda letošnja izjava aktualnega premierja. Jaz jo bom pa zdaj lepo prebral, zato da bomo vedeli, o kateri izjavi je govora, katere so točno te besede, ki so te ta groza. Ne? Srebrenica je bila velik zločin. A število pobitih tam je v primerjavi s 500 tisoč pobitimi v Jugoslaviji po drugi svetovni vojni bistveno manjše. Je pa tudi Srebrenica posledica tega zla, ki se je skušal opravičiti s popadom z nekim drugim zlom, nacionalnim socializmom. Zdaj, kaj seveda reči na te besede v tem stavku, malo dolgem, ne, kjer je seveda tudi neko vprašanje, ki ga pa popolnoma ne uspemo doumeti, ne, o 500 tisoč žrtev po drugi svetovni vojni. Kdo so zdaj to? Kakšno idejo te žrtve so on tu zdaj, kot reče, zasleduje? Ne? Ker 500 tisoč mrtvih, o kar najprej pomislimo, tega seveda ni bilo. Ne? Tudi če štejemo vse povojne poboje na vseh delih Jugoslavije, težko pridemo do številke. A zdaj kot žrtve mislijo seveda vse, ki so bili tudi po 133. členu obsojeni in tako naprej. Tako da zelo, zelo intrigantsko izgovorjen stavek, ki pa seveda terja nek odgovor. Če lahko sem nekaj splošnega povem, ne? V bistvu terja nek odgovor, ki kaže na to, v bistvu, kako v politiki ni do resnice, v tem primeru niti ni do pietetnega odnosa, nikakor ne vidimo nikjer neke pietete, ne do žrtev Srebrenice in niti do povojnih žrtev, ampak gre izključno za politično manipulacijo in za nabiranje političnega konsenza z manipuliranjem zgodovine. Zdaj, če izhajamo iz teksta, ki ga napisala Hannah Arendt, Laž in resnica je laž v politiki, tu imamo, bi rekla, krasen primer.
kjer politiku ni do nikakršnih zgodovinskih dejstev, zgodovinska dejstva ga ne zanima. Zanima ga lastna resnica, to pomeni pač laž, ki jo uporabi za to, da spreminja, lahko rečemo, splošno genealogijo, ker tu niti ne gre za ukoreninjenje politike oziroma politične stranke, ki se želi ukoreniniti v neko preteklost. Ne. Tu gre za spreminjanje nekih širših mentalitetnih okvirov in tu lahko vidimo tudi nek totalitarni naboj, ker tu v bistvu cilj ni, kako bi rekla, najti neko naracijo, ki strne svoje sile. Ne. Tu gre za radikalen preobrat mentalitete, ki je seveda potem izključujoč do vseh tistih, ki ne sprejemajo te naracije. Ne. In tu je v bistvu lahko rečemo neko nasilno retorično ravnanje. Ne. V tem skratka širjenju prepričanja, ki ne dovoli nikakršnega dvoma, tako je te žrtve in hkrati seveda tu spet vidimo neko težnjo po vzpostavljanju neke hierarhije žrtve. Ne. Žrtve, ki so za nas pomembne in ki morajo biti seveda za družbo pomembne in žrtve, ki so sicer bile, ampak so nerelevantne. Ne. Tu, mislim, skratka imamo več operacij v tem stavku, ki je seveda grozljiv. Zdaj, bil je seveda izrečen za notre, ampak jaz tu mislim, da ni bil izrečen samo za notre politične potrebe. Tu gre tudi za poskus usiliti naracijo neki širši evropski skupnosti, ko Slovenija predseduje evropskemu svetu. Tu je in podobno recimo tudi v tistem sporeku, ki se je zgodil med Sassolijem in Orbanom. Ne, če vidimo, mislim, tisti sporek je zelo zanimiv. Prvič, ker imamo na eni strani iskrenega katoličana, ki je Sassoli, ne, ki dejansko zanika trditev Orbana, ki je funkcionalen katoličan, ne, ki v bistvu prisega na neko katolištvo, kljub temu seveda, da njegova biografija daleč od tega, da bi govorila o nekem resnem katoliku. Ne. In Sassoli seveda opozarja na krhkost Evropske unije, če bo šla seveda po principih izključevanja, zanikovanja, človekoljubja in tako naprej. Ne. Tako da tu vidimo seveda, imamo politične naracije, ki sežejo dlje od tistega, kar se nam kaže v samih besednih zvezah. Božo, kje je zdaj pol milijona? Ja, tukaj mislim, da se mešajo, načrtno mešajo tri stvari. Ne. Eno je, ne govorim zdaj o številkah, ne, ampak eno je konec druge svetovne vojne v Evropi, vemo, da so bili zadnji boji na jugoslovanskih tleh. Ne. Torej, druga svetovna vojna se ni končala s piskom, tako kot nogometna tekma, ne. Ampak so obračuni potekali povsod in v njih so bili udeleženi tudi zahodni zavezniki. Ne. Poznamo vse te primere načrtnega izstradanja nemških vojnih ujetnikov in tako naprej. Ne. Ampak brutalnost se pripisuje samo vzhodu. Ne. Tej neki azijatski, kot se je v 90-ih letih v Sloveniji pisalo tudi nekateri zgodovinari in zgodovinar, ki so tem pisali o azijatski kulturi, azijatskem barbarizmu in podobno. Ne. Pri čemer mimo grede, seveda je neka druga percepcija, če gre nemška vojska dvakrat čez sovjetsko ozemlje in uniči in pobije vse kar, ne. In drugačna percepcija, če ti prideš iz Amerike v Evropo in je tvoja družina na varnem. To samo mimo grede. No, torej druga stvar, s katero se meša, je Srebrenica. Ne. Srebrenica je posledica jugoslovanskih nacionalizmov, zlasti srbskega. Ne. In tukaj je najbolj perverzno pravzaprav to, da komunizem, ki ima seveda svoje grehe in svoje žrtve, ampak komunizem oziroma socializem v Jugoslaviji je preprečeval take zadeve. In dokler je ta socializem funkcioniral, kakršenkoli je že bil in kakorkoli na njega gledamo, tega ni bilo. Danes pa je. Ne. Se pravi, to so te razlike. Rekel bi še stavek o tem, kar sta načeli in Marta in Svetlana.
Torej, v zvezi z Grčijo, točno vemo, zelo Svetlana to zelo dobro ve, globoko v grškem spominu je december 1944, ko so Britanci začeli streljati na svoje zaveznike, torej grško odporniško gibanje EM. Ko so padle te žrtve v Atenah, med njimi je malo manjkalo, da ni bil tudi Mikis Theodorakis, recimo. Torej, takrat se je to začelo in Britanci so nakazovali popolnoma enako politiko, recimo tudi v Trstu in v okolici, ko so pač to zasedli. To, kjer smo danes in kjer se čudimo, da je pravzaprav to postalo del legitimne diskusije, da imamo neofašistične stranke na oblasti ali so vsaj močne, so v parlamentih in so del razprave, ima dolge korenine. Treba se je spomniti, kdaj se je to začelo. Evropa ni prav nič reagirala, recimo, ko so v avstrijsko vlado vstopili Haiderjevi neonacisti. To je bil očiten vstop neonacizma torej v evropsko politiko. Čeprav je hvalil Hitlerja in Tretji Rajh in govoril zelo podobno, kot danes lahko poslušamo od marsikoga. Takrat so dali neko skupino upokojenih politikov, nekih modrecev, ki so rekli, da bo Avstrija, avstrijska demokracija je zmožna zdržati to. Ob tem, da tam denacifikacija nikoli ni bila upravljena. Podobno se je, kot vemo, zgodilo, to ve Marta zelo dobro, v času, ko je v politiko vstopil Gianfranco Fini, ki je postal zunanji minister, recimo, in za časa Berlusconija in tako naprej. In takrat se je prvič pokazalo, da Evropa nima ne politične moči in verjetno tudi ne interesa, da bi postavila mejo med tem tako imenovanim mehkim fašizmom in neonacizmom in demokracijo. In od takrat se te zadeve pojavljajo marginalno ali v tej ali v drugi državi stopajo v spredje in danes vidimo, da je to en zelo močan trend, ki še ni prevladojoč ali pa morda že, samo tega ne zaznamo, to bo morda Boris znal povedati, ker je skozi medije to lažje, skozi analizo medijev lažje zaznati, ampak to je trend, ki nas je v bistvu pripeljal spet nazaj v 30. leta. A torej, glede tega genocida v Srebrnici, mislim, da in je zelo žal, da nikamor ne pridemo, če poskušamo najti tega pol milijona žrtev. Zato, ker smo enostavno sredi neke propagandne geste, sredi neke manipulacije. Jasno je, kaj želi Janša s to razpravo doseči. On želi sleherni diskurs zvesti, zreducirati na žrtve komunizma. Njemu gre za to. Njemu gre za to razpravo, kot je, mislim, da nekaj dni nazaj tudi povedal. Zdaj smo nekako sredi novih volitev. Vprašanje se glasi, s kom se bo SDS povezovala na naslednjih volitvah. In predsednik vlade je, seveda, lahko uganete, povedal kaj, da s tistimi strankami, ki se bodo jasno opredelile glede resolucije, glede totalitarizmov. To je pogoj sodelovanja v njegovi vladi. Želim povedati, z to zgodovinsko fakticiteto ne pridemo nikamor. Njegova gesta je bila, če vzamemo recimo stvar tehnično, retorično, preprosto v premaknitvi pozornosti v polje, ki mu ustreza. Temu pravijo v teoriji argumentacije whataboutizem, zakaj bi se pogovarjali o Srebrnici, če se lahko, kaj pa seveda, torej žrtve komunizma. Se pravi, takoj zamenja neko temo za drugo, o kateri bi se on rad pogovarjal. In tukaj dejansko vidim, da v našem javnem prostoru, medijskem, političnem, pravzaprav ta oblast zasleduje tri cilje in vsi so manipulativni. Prej sem že omenjal to gesto po lustraciji, to željo po lustraciji. Prej ne gre samo za idejo, da neopravičeno izenačujemo totalitarizme, ampak da izpeljemo lustracijo. Nekaj dni nazaj na nekem posvetu, recimo Janša dejal, da nam mora biti zgled Višegrajska skupina,
kaj ti dežele komunističnega režima so lustracijo že izpeljale, razen Slovenije. Sprej, vidite, kako perfidno in fino zna pihati na dušo in nekako signalizira, da mi spadamo v višegrajsko skupino. Ne? Ampak potrebujemo samo še lustracijo. Skratka, to je zdaj recimo en vidik te manipulativnosti. Ne? Se pravi, ta zgodba mu služi za to, da bi izpeljal lustracijo v naslednjem koraku. Ne? A drug moment manipulativnosti te razprave o totalitarizmih je v tem, da dejansko recimo Janša izvaja mimikrijo, sprej moment prikrivanja. Recimo, on se bo seveda predstavljal kot antikomunist, a ne? Ampak natanko zato, da ne bi rabil biti antifašist in antinacist. Ne? Prej s tem spretno sprevrača pozornost in žarišče razprave proč od razprave o antifašizmu. Ne? Imamo neko mimikretično delovanje ne, pred sabo in ga lepo vidimo na primeru rumenih jopičev, ko se na noben način Janša ne želi opredeliti do neonacistov. Ne. Se pravi, antikomunisti zato, da se ne bi rabil opredeliti do kot antifašist in antinacist. To je ta drugi element manipulacije. In tretji element je pa alibi, jaz bi temu rekel alibi, ne. Pravzaprav mu razprava o resolucijah, o totalitarizmih pride zelo prav zato, da bi pravzaprav nadaljeval s tem, na čemer temelji ne, in je substanca njegove politike že 30 let. In substanca njegove politike že 30 let je, jaz temu pravim, psihopolitika konspiracizma. Torej, psihopolitika teorij zarot in paranoje, ki temelji na konstrukciji nekega prasovražnika in ta prasovražnik je komunist. Prej v bistvu gre za neko obliko antikomunistične paranoje, ne, na kateri pravzaprav on, bi rekel, gradi ves čas. Tako da mu zdaj ta zgodba s tremi totalitarizmi pride prav za nazaj in za naprej, ker lahko z njo zelo priročno legitimira svojo politično in strankarsko politiko. In jaz napovedujem, da bo seveda z temi resolucijami, s temi totalitarizmi in s to zgodbo, mislim, da še kar močno nadaljeval in da bomo se o tem še veliko pogovarjali. Bomo nekaj besed o slovenskih strankah še rekli pri zadnjem vprašanju. Zdaj bi imel morda v tem krogu samo še pod vprašanje za gospod Slapšak. Prej je bilo rečeno, da so žrtve komunizma več vredne, ne? Kako so lahko neke žrtve več vredne od drugih žrtev? Se to je v osnovi rasizem, nič drugega. Enostavno se pač vrednost prelaga na pripadnost določeni ideologiji, določeni stranki. To je apropriacija preteklosti. V osnovi je samo laž. In v osnovi je samo rasizem. Ni veliko refleksije, ki bi jo morali vlagati v to, da razumemo, kaj se dogaja s tem. Ne? Žrtve antikomunizma so bolj vredne, ker se iz njih izdeluje mitologija, proglašujejo se novi svetniki na eni strani, na drugi strani se pa nekatere figure razglašajo za izjemno pomembne zgodovinske. Imamo letališče, ki se imenuje po takšni figuri, imamo sobo v evropski skupnosti, ki se imenuje po določenem človeku, ki naj bi bil izjemno pomemben za Slovenijo. Torej, se izgrajuje neka mitologija, ker pravzaprav je osnovni problem desnice v Sloveniji, verjetno tudi nekaterih desnic v Evropi, da nimajo dobrega osnovnega teksta. Odsotnost teksta je tisto, kar se pač pretaka v različne retorične in pararetorične tehnike, kar se izmišljujejo zadeve, kar je laž osnovna materija za naracijo in tako naprej. Osnovnega teksta ni. In ideološki tekst, če hočete, trdi sistem, če hočete res, bi rekli, resno stranko in resno oblast, tega ni. Enostavno je prazno. In to prazno se vidi tudi v kvaliteti Janševih medijev, njegovega medijskega centra, njegove televizije, portalov, drugih radijskih postaj in zdaj pred kratkim tudi novih televizijskih možnosti.
vse to karakterizira neverjeten amaterizem, ki gre od luči, ki jih vidimo na ekranu, pa do načina govora, slovničnih, retoričnih, logičnih napak in ostalega. Gre za neverjetno improvizacijo. In tega se tudi moramo zavedati, da ta improvizacija je ni samo nekaj, kar preziramo, se gnušamo in ostalo, ampak moramo vedeti, da je to morda jezik, ki je blizu recimo določenem številu prebivalcev, ki so obsojeni na izjemno nizek nivo splošne kulture. Tako da je tu nekakšna recepcija, ki še zmeraj ni velika. In ti podatki dajo veliko upanja. Pravzaprav ni neke množice, ki bi norela za Janšo, ki bi šla po mestih in lobila okna in tako naprej. Tega še ni. Večina ljudi ne odgovarja, ni responzivna na to. In to je pač teren, na katerem se mora dogajati nek zelo, zelo ambiciozen pedagoški državni projekt. Dajmo se še malo odmakniti od SDS-a, sej pravzaprav ni samo SDS problem, problem je celotni slovenski politični prostor, ki ima težave z odnosom do totalitarizma, z odnosom do resnice, z odnosom do zgodovinske resnice. K čemu pa seveda ni bo nič prispevala tudi najnovejša pobuda SDS-a, ki zopet skuša čez državni zbor speljati neko resolucijo, ki bi obsojala seveda zopet po nekem določenem vatlu, ne pa vse skupaj. Torej, ali so ostali, oziroma ali je slovenski politični prostor pravzaprav sposoben primerno artikulirati to vprašanje? Ja, jaz mislim, da ne. Seveda, jaz mislim, da je slovenski politični prostor do konca polariziran in paraliziran hkrati. Ne? Recimo bom dal nasproten zgled, recimo, da se ne pogovarjamo o Janši, ne? Pogovarjamo se nekomu za levice. Pred leti sem analiziral reakcijo predsednika republike Boruta Pahorja na marš fašistične skupine Casa Pound v Trstu, ne? Z jasnimi protislovenskimi gesli. Ne? Njegova reakcija je bila, da moramo tudi fašizem obsoditi. A ne? Sam sem se, bi rekel, potem začudil temu členku tudi fašizem in sem dejansko šel gledati, kako se je recimo Pahor v zadnjih 10 letih opredeljeval do teh takovanih totalitarizmov. In seveda gotovo, da vsakič, ko govori o totalitarizmih, govori izključno o komunizmu. Se pravi, da imamo, bi rekel, politika leve provenjence, a ne, ki je seveda zasedal vsa možna politična mesta in ki pravzaprav kupi to antikomunistično, kako bi rekel, agendo. Zanj je dejansko problem samo komunizem. Ne, pripravljen je, bi rekel, o totalitarni ideologiji govoriti samo takrat, ko vidi pred sabo tekst, na katerem piše komunizem. Ampak to je zdaj en vidik, da vidimo, kako zelo ni problem samo, ne vem, stranka SDS. A ne? Sicer pa se mi zdi seveda, da ta, bi rekel, kronična razklanost našega političnega prostora, ki pravzaprav uničuje slovensko družbo, normalno življenje in tako dalje, da je tako zelo globoka in, bi rekel, neozdravljiva, da ne vidim načina, kako se bo to v kratkem končalo. Razen seveda, če vsi zavihamo rokave in poskušamo do konca, kako bi rekel, razkrinkati manipulativnost, ne, na kateri je ta politika utemeljena. In tukaj mislim, da se dejansko moramo pogovarjati ravno o temah, kot je propaganda, moč, kot rečeno, ne, manipulacij, moč laži v politiki in tako dalje. Če bo, ne bomo rekli bo, potem tega problema ne bomo rešili. Politiki pravijo, da cilj posečuje sredstva. Ne? Zdaj, ali so vsa sredstva dovoljena, ali je dovoljena manipulacija zgodovino, ali je dovoljena laž, očitno je. Zdaj, ali je to smo se v stoletju, recimo v zadnjem stoletju, kaj spremenili, oziroma se je družba politika kaj spremenila, ali je še vedno pravzaprav
deluje po istem kriteriju. Naš cilj je in kako bomo do tega, naš cilj je pač ta in ta in kako bomo do njega prišli, je popolnoma nepomembno, če bomo zraven tudi lagali, goljufali, manipulirali, prikrojevali in tako naprej. Če vzamemo pretres celotno 20. stoletje, vidimo, da politične elite so na različne načine pristopale v zgodovini. Ni res, da se je politika vedno, da je politika vedno uporabljala preteklo zgodovino v svojem političnem boju. Če pogledamo na čas po drugi svetovni vojni, seveda poskus zakoličenja neke zgodovinske resnice, ki so jo opravili zavezniki in zlasti torej zmagovalci, tako pač v Zahodni Evropi kot v Vzhodni, je vendarle imela za cilj, da se družba pač pomiri. Ta pomiritev je bila izredno pomembna za gospodarski družbeni razvoj. In v bistvu ta vizija pustiti za seboj zlo, pustiti za seboj opustošenje, je bila prisotna v skoraj da vseh povojnih vladah, ki so bile seveda sestavljene z ljudi, ki so doživeli nasilje, ki so bili večkrat tudi žrtev, ali pa ki so se tudi mogoče umaknili v neko, ozadje. Ampak vsekakor, ki jih je zaznamovala vojna. In ta vizija premostiti škodo, vojno škodo, je bila po drugi svetovni vojni izredno močna, ne nazadnje, iz nje je tudi šla sama ideja o evropskem povezovanju, o rušenju mej in seveda poskusu potlačitve tistega nacionalizma in tistih nacionalističnih trenj, ki so privedli tudi do prve in do druge svetovne vojne. Če pogledamo na slovensko družbo, v 80-ih letih je ta vizija prenove in hkrati seveda osamosvojitve nedvomno imela tudi to željo po prepuščanju zgodovine oziroma po prepuščanju interpretacij preteklosti, nekako opuščanju ali pa saj puščanju teh vprašanj ob strani, ne, na stranskem tiru. Kar se potem radikalno začenja spreminjati v 90-ih letih in to zdaj seveda ni kakšna posebej samo slovenska specifika, čeprav je mogoče, jo lahko vidimo močneje, v močnejših tonih kot drugod, ampak je v bistvu zaznamuje neko krizo. Krizo, ki jo doživlja Slovenija in krizo, ki jo doživljajo druge evropske države, krizo nedvomno pravnih režimov, demokracije kot take in na zadnje tudi vizije. Mislim, obrat preteklosti se dogaja v družbah, ki imajo resen problem s svojo prihodnostjo in z reševanjem ključnih vprašanj, ki so okoljevarstvena, vprašanja socialne neenakosti in tako naprej. Tu vidim pač resno težavo, ker tu ne gre za minimalen obrat, ampak za neko, bom rekla, nastavljanje neke drže, ki traja že zelo dolgo in ki jo ne bomo in ki se ne bo dalo tako zlahka preusmeriti. Boris je prej rekel, da mi s faktografijo ne pridemo daleč, ker je pravzaprav res vsaj pri enem delu populacije, ne, ki pomembnem delu populacije, ampak še vedno ne večinskem, ne, kot je omenila tudi Svetlana. In tukaj nastane problem. Ne. Se pravi, razprava o zgodovini se je z nekega faktografskega polja, ki bi moral biti del splošne izobrazbe, ker to, kar smo mi, te fakte, ki smo jih mi tukaj nametali v razpravi, to bi moral poznati vsak srednješolec, ne, da ne rečem osnovnošolec, tukaj ni kaj novega. Ampak ta razprava se je v resnici premaknila v ideološko polje. Tukaj pa vidim jaz en problem, ki je pravzaprav se mi zdi ključen. Ne. Res je Slovenija polarizirana. Absolutno. Ne? In res tudi v veliki meri ta polarizacija izhaja iz ideologije. Ampak treba je vedeti nekaj. Ta levo liberalni del je pristal na diskurs desnice. Ne? Se pravi, samo sledi mu.
in ti ne moreš nikoli biti, ne moreš najti pahorjanskega kompromisa tukaj, ne, med fašisti in recimo protifašisti in tako naprej. Tega ni. Ne. Se pravi, levica je na to pristala in zato tudi imamo te resolucije. Jaz prej sem namenoma povedal, kdo je katero podprl. Ne, tudi od slovenskih politikov. Ne. Za tisto zadnjo iz leta 19 je glasovalo, ne vem zdaj na pamet, ampak čez 500 poslancev Evropskega parlamenta. Ne. Torej, to pomeni, da je v tem smislu desnica zmagala. Je pač usilila svoj diskurs, kot ga je opisal Boris, levica je na to pristala in mi se danes, seveda tudi zaradi medijske scene, zaradi vrste drugih zadev, zato ker se pač ta razprava širi na spletna omrežja in medije in tako naprej. Ampak mi danes nimamo več razprav o faktih in izhajajoč iz faktov različna mnenja, kar je logično, ne? Ampak imamo razpravo o nekih popolnoma popačenih ideologijah in političnih konstrukcijah. In to je za Slovenijo izrazito značilno. Zlasti je izrazito značilno v času desnih vlad, levica pa to pušča ob strani, namesto, da bi se temu uprla. Vprašanje je bilo zelo kompleksno, zelo tudi etično, normativno zastavljeno, kot filozof bi lahko na dolgo in široko o njem. Ne. Zdaj, takole bom rekel, za neke bolj ozke perspektive zgodovinarja, sam nisem zgodovinar, ne, in definiranje zgodovinskih resnic, bom rahlo zoprn in bom rekel, da sem pesimist, ne, in verjamem, da se iz zgodovine ni mogoče ničesar naučiti, razen tega, da se iz nje ni mogoče ničesar naučiti. A v smislu recimo slovenske realnosti, jaz ne vidim druge rešitve, kot je ta, ki jo je že Božo nakazal, pa tudi sam, namreč neko sprotno delo, bi rekel, dekonstrukcije laži in manipulacij, nikakor pa ne, seveda recept, ki ga ponujajo nekateri, torej sprava, dialog, iskanje skupnih rešitev in tako dalje, kaj ti ravno na primeru predsednika republike zelo lepo vidimo, kam to vodi. Ne? To vodi pravzaprav v, bi rekel, licenciranje, dovoljevanje te desne politike ves čas, se pravi popuščanje, dajanje koncesij in tako dalje. In ta pot je absolutno popolnoma zgrešena. To, kar je bilo začetno vprašanje, ne? Ali je pri, bi rekel, boju proti manipulaciji dovoljeno manipulirati, češ, da cilj posvečuje sredstva v tem makiavelističnem smislu, sam bi rekel, da na isti ravni zagotovo ne, da je to ravno napaka, se posluževati ravno tega. Želim povedati, seveda, boj proti laži, če se bo tako po Arendtovsko izrazim, že po nujnosti, ne, implicira in ima za intrinzično zavezanost resnici, tako da tukaj seveda sem na strani resnice in pravice in pač, bi rekel, zelo naivno upam, da boste na koncu zmagali. Gospod Slavšak, bo resnica zmagala? Ali zmaguje resnica? Bojim se, da ne. Mi živimo v obdobju popolnega poraza razsvetljenstva. In to globalno, in na drugi strani propada parlamentarne demokracije kot sistema. Problem je v tem, da državljani trpijo zaradi ignorance, ki jim je usiljena, in na drugi strani zaradi nezmožnosti, da sodelujejo v politiki. Torej, edina rešitev je razbujanje, spodbujanje državljanske, meščanske, lokalne iniciative, delo na terenu, kar je seveda en od ključnih problemov domače levice, domačih levih strank. In seveda ne samo argumentacija proti laži, ne samo borba za resnico, ampak tudi, če hočete, uveljavljanje naracij, ki to potrjujejo. Malo več svobode v naraciji bi zelo, zelo koristilo levem polu, da tako povem. In ob vsem tem bi delo na terenu, naivno gledano, razsvetljenost, razpršena povsod,
bilo verjetno edino možno zdravilo. Saj vidimo, kako je vraževerje postalo tako rekoč zelo resen problem v državi v 21. stoletju. To je skoraj neverjetno, namreč vse, kar se govori o proti vakcinam, je vraževerje, nič drugega. Torej, v tej situaciji že spet bom počrtala pedagoški plan države. Če hočete, močna država ni v nesoglasju s državljansko inicijativo. Te dve zadevi občasno gresta skupaj. In ta paradoks seveda je za debato na osnovi mnogih zgodovinskih primerov. Ne priporočam razsvetljenski absurdi za nič takega, ampak se mi zdi, da če država ni sposobna definirati osnovne težave in če ob tem ne spoštuje nobeno od državljanskih inicijativ, imamo tisto, kar imenujemo razkol. Jaz nisem popolnoma sigurna, da obstaja razkol. Obstajajo točke, v katerih desni in levi se lahko skupaj dobijo brez večjih težav. To je recimo zaščita življenja, ekologija, pa še nekatere druge zadeve, v katerih lahko se dela skupaj, brez večjih težav, brez razlik, brez motenj. Ampak te motnje, ki obstajajo, so izmišljene prav zato, da bi se popolnoma odlepila in popolnoma avtonomno delovala kasta, politična kasta, ki jo danes pač sestavljajo tisti, ki so izvedli in še izvajajo kadrovski cunami in ostalih. In ta podrejenost, če hočete, suženstvo, duhovno suženstvo, ki nam grozi, je pravzaprav tisto, kar je zame razkol. To je tisto, kar me razburja. Na tej točki lahko seveda zdaj naš pogovor zaključimo, ki se je zavlekel dlje, kot smo načrtovali, ampak seveda vsebine, o kateri smo govorili, so pravzaprav bile take, da je v njih treba si vzeti nekaj več časa. Hvala mojim sogovornikom.